Prehajam na peto točko dnevnega reda in sicer poročilo mandatne komisije in ugotovitev izvolitve župana. Mandatna komisija je že pregledala potrdilo o izvolitvi za župana in poročilo o delu občinske volilne komisije občine Vrhnika pri ugotavljanju izida glasovanja na volitvah za župana dne 20. november 2022. Prosim predsednico, da poda poročilo glede ugotovitve izvolitve župana. Hvala še enkrat. Torej, mandatna komisija je pregledala tudi potrdilo o izvolitvi za župana občine Vrhnike in sicer za Danijela Cukjatija, rojenega 15.3.1979, stanujočega stara Vrhnika 96A, 1360 Vrhnika. Mandatna komisija ni ugotovila nepravilnosti, zato je sprejela naslednji sklep. Mandatna komisija predlaga občinskemu svetu občine Vrhnika, da se potrdi mandat županu občine Vrhnika, Danijelu Cukjatiju, rojenemu 15.3.1979, stanujočemu stara Vrhnika 96A, 1360 Vrhnika. Hvala. Lepa. Odpiram vprašanja, razpravo, želi kdo razpravljati? Zaključujem prijave. Na glasovanje dajem naslednji predlog sklepa. Občinski svet občine Vrhnika se seznanil s poročilom občinske volilne komisije o izidu rednih volitev za župana občine Vrhnika. Prosim za glasovanje. Zaključujem. Od 22 prisotnih je glasovalo 22 za, nihče proti. Hvala lepa. Ugotavljam, da je sklep sprejet in čestitam županu za izvolitev in želim, da bi tudi on skupaj s celotnim občinskim svetom še naprej skrbel za razvoj in dobrobit občank in občanov. Mislim, da se tudi on zasluži en aplavz. Glede na dejstvo, da je Danijel Cukjati izvoljen tudi za občinskega svetnika, ga sedaj sprašujem, ali sprejema mandat župana in se odpoveduje pravici do pritožbe. Na tem mestu se zahvaljujem za potrditev in pa sprejemam mandat župana, ter se s tem tudi odpovedujem pravici do pritožbe. Hvala lepa. Na podlagi izjave novo izvoljenega župana, da sprejema mandat in se odpoveduje pravici do pritožbe, dajem na glasovanje naslednji predlog. Predlog ugotovitvenega sklepa. Na podlagi prvega odstavka 37a in prvega odstavka 37b člena zakona o lokalni samoupravi Danijelu Cukjatiju predčasno preneha mandat člana občinskega sveta občine Vrhnika, ker je bil izvoljen za župana občine in ker ta funkcija ni združljiva s funkcijo člana občinskega sveta. Mandat preneha s sprejemom tega ugotovitvenega sklepa. Prosim za glasovanje. Zaključujem. Od 22 prisotnih je 21 glasovalo za in nihče proti. Ti upoštevaš. Dobro. Ugotavljam, da je sklep sprejet. Hvala lepa. Sedaj pa dajem še na glasovanje ugotovitveni sklep o potrditvi mandata županu občine Vrhnika. Predlog sklepa se glasi. Občinski svet občine Vrhnika ugotavlja, da je za župana občine Vrhnika izvoljen Danijel Cukjati, rojen 15.3.1979, stanujoč stara Vrhnika 96A Vrhnika. Prosim za glasovanje. Zaključujem. Od 22 prisotnih je 21 glasovalo za in nihče proti. Hvala lepa. Zaradi ugotovljene nezdružljivosti opravljanja funkcije župana in člana občinskega sveta odrejam prekinitev seje, da bosta lahko občinska volilna komisija in mandatna komisija na podlagi te ugotovitve izvedla nadaljni postopek v skladu z zakonom o lokalnih volitvah. Nekaj minutni premor, no bomo videli, koliko bo potrebno. Hvala lepa. Komisije so opravile svoje delo. Pozivam predsednico občinske volilne komisije, gospod Lidijo Raubar, da poda poročilo. Občinska volilna komisija je glede prenehanja mandata člana občinskega sveta občine Vrhnika Danijela Cukjatija sprejela sklep,
da je mandat prešel na naslednjega kandidata z liste Danijela Cukjatija v drugi volilni enoti, to je Navida Koprivca, ki je tudi podal izjavo, da soglaša z nadomestnim mandatom in da sprejema mandat. To je naš sklep. Še predsednico mandatne komisije, gospod Petro Černetič, prosim, da poda poročilo. Tudi mandatna komisija je pregledala potrdilo oziroma končno poročilo o delu občinske volilne komisije občine Vrhnika pri ugotavljanju izida glasovanja na volitvah za občinski svet občine Vrhnika iz dne 20. novembra 2022 in zapisnik o delu občinske volilne komisije pri potrditvi nadomestnega mandata na podlagi proporcionalnih volitev v občinski svet občine Vrhnika, ki so bile 20. novembra 2022 in ni ugotovila nepravilnosti. Prav tako ni ugotovila nepravilnosti pri potrdilu o izvolitvi člana občinskega sveta občine Vrhnika Vidu Koprivcu. Zato mandatna komisija predlaga občinskemu svetu občine Vrhnika, da se potrdi mandat nadomestnemu članu občinskega sveta občine Vrhnika in sicer Vidu Koprivcu. Hvala. Hvala lepa. Prosim nadomestnega svetnika gospoda Vida Koprivca, da poda izjavo o sprejemu mandata in izjavo o odpovedi pritožbe. Mislim, da tam ima mikrofon. Sprejemam nadomestni mandat občinskega svetnika in se odpovedujem pravici do pritožbe. Želi kdo razpravljati oziroma postaviti vprašanje? Odpiram prijave. Ena prijava, zaključujem prijave. Gospa Irena Oblak, prosim. Hvala za besedo. Ne bom razpravljala pa spraševala, bi pa samo obrazložila glas, ker se bom pri tej točki vzdržala iz naslednjega razloga. Ministrstvo za javno upravo je vsem občinam pisalo naslednje. Opozarjamo, da se v občinah, v katerih se opravijo volitve po proporcionalnem volilnem sistemu, ne sme že na prvi seji občinskega sveta izvesti postopka potrjevanja mandata nadomestnemu članu. Zakon o lokalni samoupravi namreč predpisuje pravno varstvo zoper ugotovitev občinskega sveta o predčasnem prenehanju mandata. Zakon o lokalnih volitvah pa daje kandidatu za nadomestnega člana rok, v katerem se mora odločiti o prevzemu mandata. V vseh teh postopkih je treba poskrbeti za pravilno sestavo odločitev, se pravi za odpravek sklepa s pravnim poukom in poziv občinske volilne komisije z navedbo roka za odločitev. To je samo moja obrazložitev, se vzdržim, to itak nič ne pomeni, ampak mislim, da to opozorilo ni napisano, ne vem, zaradi lepote, ampak zaradi tega, da naj bi se upoštevali. Hvala lepa. Hvala lepa za vašo obrazložitev. Prosim predsednico občinske volilne komisije, gospod Lidijo Raubar, da nam poda mnenje o tem. Zdaj tako, ministrstvo za javno upravo podaja mnenja. Postopek spelja občinska volilna komisija ali občinski svet, tako da to je neobvezujoče mnenje. To je prvo. Drugo, oba kandidata sta se odpovedala pravici do pritožbe. Torej, s to odpovedjo so vsi sklepi postali takoj dokončni in pravnomočni. In ne vidim razloga, da se to ne opravi na tej seji. Vse izjave so pridobljene. Kot rečeno, kandidat je podal svojo izjavo, da soglaša z nadomestnim mandatom, da ga sprejema, odpoveduje se pravici do pritožbe, kakor tudi se je odpovedal pravici do pritožbe dosedanji član občinskega sveta Danijel Cukjati. Tako da to je moje mnenje in jaz mislim, da je to vse legitimno. Hvala lepa. Hvala lepa za obrazložitev. Na podlagi
poročilo občinske volilne komisije in mandatne komisije ter dodatnega pojasnila dajem na glasovanje naslednji predlog ugotovitvenega sklepa. Občinski svet občine Vrhnika potrdi mandat občinskega sveta občine Vrhnika gospodu Vidu Koprivcu. Mandat člana je vezan na mandat članov občinskega sveta. Mandat prične z dnem sprejema tega ugotovitvenega sklepa. Prosim za glasovanje. Zaključujem. Od 22 prisotnih je 19 glasovalo za in nihče proti. Sklep je sprejet. Čestitam tudi novemu članu občinskega sveta za izvolitev in ga vabim, da zasede svoje mesto v sejni sobi. Na ta način smo zaključili s potrditvijo vseh mandatov in zaključili s peto točko dnevnega reda.